Spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni in dobrodošli v novicah na Novi 24 TV. Vlada se je sestala na 121. redni seji, na kateri bo predvidoma razpravljala tudi o potrditvi Marte Kos za slovensko kandidatko za evropsko komisarko. Kosova se je v sredo zvečer, torej včeraj, predstavila na odboru Državnega zbora za zadeve Evropske unije, ki je njeno kandidaturo podprl z 9 glasovi proti 5. Vlada, ki je pred uradnim potrjevanjem kandidature potrebovala sicer nezavezujoče mnenje odbora, bo tako lahko predlog poslala predsednici Evropske komisije Ursuli von der Leyen, ki je v torek sporočila, da bo Kosova pristojna za širitev Evropske unije. Vsakih 5 let ima Evropski parlament priložnost zavrniti enega od kandidatov za komisarje Evropske komisije in redko kdaj to priložnost tudi izpusti. Na seznam tistih, ki morda ne bodo preživeli, je levičarski spletni portal Politico uvrstil tudi slovensko kandidatko Marto Kos. Od leta 2004 je tako vsaj 7 kandidatov odšlo z dolgimi nosovi, med njimi tudi Alenka Bratušek, ki je po katastrofalni prezentaciji leta 2014 izpadla. Politico o Kosovi piše, da ni bila prva izbira slovenske vlade, soočila pa se bo tudi z vprašanji o kompetentnosti. Kosova je pred 4 leti kot veleposlanica v Nemčiji in Švici odstopila zaradi obtožb o nepravilnostih in preiskavi, ki jo je uvedlo zunanje ministrstvo. Zagotovo se bo kdo obregnil tudi ob njene povezave z eno največjih lobističnih firm na svetu, pojasniti pa bo morala tudi obtožbe glede povezav z udbo komunistično policijo v nekdanji državi. Predstavniki civilnih inicijativ iz jugovzhodne Slovenije pravijo, da je romska problematika na tem območju dosegla najnižjo točko v obdobju samostojne Slovenije. Kljub številnim pozivom obupanega prebivalstva se oblast, ki lahko sprejme rešitve in ukrepe, ne odziva. Zato so za danes ob 10. uri organizirali protest, ravno takrat, ko bo v kulturnem domu Škocjan potekala seja medresorske vladne komisije za urejanje položaja Romov. Poglejmo izjavo. Mi smo pred slabim mesecem poslali predsedniku vlade pismo z zahtevo, da nas sprejme, da se pogovorimo o vseh težavah na terenu in da nas vključi v aktivno reševanje romske problematike. Žal nas je sprejel edino minister Poklukar, vendar za naše pojme MNZ ni tisti, ki lahko reši romsko problematiko. Lahko zgolj obvladuje na nek način varnostno situacijo, vendar vkolikor vsa ostala ministrstva ne bodo svoje naredila, rešitve ni. In glede na naše izkušnje, dolgoletno delovanje na tem področju, vrsto sestankov z raznimi ministri, državnimi sekretarji, tudi predsednikom države in zgolj obljube, katere niso dale rešitev, smo se tokrat odločili, da ustrajamo pri tem. Torej, danes je napoved pravzaprav vstaje jugovzhodne Slovenije in ne bomo več prepustili na ključu in se pustili nekim leporečnim besedam, kako se zadevo rešuje. Dejstvo pa je, da je ta vlada zavrnila predloge 11 županov, ki bi saj delno lahko prišele reševati romsko problematiko. Razumel bi, da pokliče župane in potem uskladijo določene nesoglasje in potem spravijo v proceduro te zakone. Vendar do danes tega ni, kljub temu, da je vlada obljubljala, da bo v lanskem letu sprejela svoje zakone. Iskreno povedano, ne pričakujem, da bo vlada nam prisluhnila. Ta shod je pravzaprav napoved v naše nadaljne aktivnosti, kateri bo vlada pač prispevala. Bom presenečen, če se bo pravzaprav že na ta prvi shod odzvala. V začetku septembra je postalo jasno, da termoelektrarni Šoštanj grozi stečaj. Minister Bojan Kumer je kot rešitev napovedal interventni zakon, ki bo sprejet najkasneje v novembru tega leta. Poleg tega pa se pripravlja še poseben zakon, ki bo izločil celotno termodivizijo iz holdinga slovenskih elektrarn. A dokument slovenskega državnega holdinga z konca lanskega leta kaže, da izločitev termodivizije iz holdinga slovenskih elektrarn ni krizna rešitev, temveč del dolgoročne strategije energetskega lobija s končnim ciljem uničenjem holdinga slovenskih elektrarn ter pripojitvijo ostankov Geniju in Gen energiji ter vzpostavitvijo energetskega monopola z enim trgovcem in enim proizvajalcem električne energije.
Financiranje zaprtja termodivizije je pereče. Ocene izgube pa se izgibljajo med 150 in 200 milijoni evrov. Izgubo, za katero so krivi tudi emisijski kuponi, naj bi pokrili davkoplačevalci, saj gre za državno pomoč. Če bi se TEŠ6 in premogovnik Velenje z holdinga slovenskih elektrarn prenesla na slovenski državni holding, bi se lahko pojavilo razmišljanje, da Slovenija kot majhna država ne potrebuje dveh trgovcev z električno energijo. Rezultat bi torej lahko bil en trgovec, to je GEN-I, in en proizvajalec, GEN Energija, ter višji računi. Potem, ko je pred dnevi predstavil svoje poročilo za izboljšanje konkurenčnosti Evrope, je Mario Draghi v Evropskem parlamentu včeraj orisal svoj načrt. Do izboljšanja konkurenčnosti si želi s tesnejšim sodelovanjem na ključnih področjih in obsežnimi vseevropskimi naložbami v skupne cilje. Cilji pa so več države, več intervencionizma, več socialne ekonomske politike ter manj ekonomskega liberalizma. Evropska unija se mora po Draghiju osredotočiti na tri ključna vprašanja. Na zapolnitev vrzeli v inovacij, Združenimi državami Amerike in Kitajsko, na razvoj skupnega načrta za povezovanje cilja razogličenja s povečano konkurenčnostjo ter na krepitev varnosti Evrope in zmanjšanje njene odvisnosti od tujih gospodarskih sil. Nad severno polovico Evrope je območje visokega zračnega tlaka nad Ligurskim morjem in srednjo Italijo pa je odcepljeno višinsko jedro s hladnim zrakom, ki s svojim obrobjem nekoliko vpliva tudi na vreme pri nas. Od vzhoda k nam doteka precej vlažen zrak, vpliv vremena na počutje pa bo danes zmerno obremenilen. Danes bo zmerno do pretežno oblačno, ponekod bodo občasne padavine, ki bodo verjetnejše na jugu in vzhodu. Pihal bo severovzhodnik, na Primorskem šibka do zmerna burja. Najvišje dnevne temperature bodo od 15 do 21, na Primorskem do 24 stopinj Celzija. Jutri bo spremenljivo oblačno, tu in tam bo še padla kakšna kaplja dežja. Pihal bo severovzhodnik, na Primorskem šibka burja. Najnižje jutranje temperature bodo od 8 do 13, na Primorskem od 16 do 17, najvišje od 17 do 22, na Primorskem pa do 25 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, prišli smo do konca. Hvala za vašo pozornost in hvala, ker ste spremljali novice na našem programu. Znova se nam pridružite ob 14. Do takrat pa vam želim lep dan. Nasvidenje.